Gašper, je tvoja glava cela? Ja. Dobro, Žan, to je bilo borbeno usmerjenje, všeč mi je. Pobrali ste 6 črk, zdaj pa imate pol minute, da iz njih sestavite najdaljšo besedo. Čas se odšteva zdaj. Še nekaj sekund je do konca. Aha, vidim, da ste izbrali besedo jen. To je pravilen odgovor, sicer japonska denarna enota, ki pa vam je v tem primeru prinesla 9 točk.